Danes vam bomo pokazali, kako se naredi limonina cheesecake pita, čist simple, z vsazga in potem vedel, da ni nič zakompliciranega. Testo sem naredil iz moke in pa putra. Kot vemo, so v moki, ki smo jo uporabili med peko, tudi ogljikovi hidrati, ki so dobri za razumevanje, zvišujejo serotonin, kar vpliva na boljše človeško počutje in razmišljanje. V receptu smo uporabili tudi maslo, ki vsebuje malo maščobe, saj maščoba slabo vpliva na naše razumevanje in spomin. Naročeno. In definitivno imel prej. Evo, recimo, to je nekaj na približen. Fajn je, če imate bolj mrzl puter, ki se lažje zmeša. Losi s tehtanca tudi zmerite sestavine. Evo, tole bomo dali kar vse noter, s svojimi čistimi rokcami. Malo zgleda velik putra. In zdaj moramo to zmešati. Dodamo še ščepec soli. Za okus. Mislim. Za okus, ja. In zdaj to vse dobro z rokami premešamo. V eni izmed hipotez smo se vprašali, ali se ženske bolj poslužujejo hrane kot moški med učenjem, ter smo ugotovili, da se moški poslužujejo hrane do 63%, medtem ko se ženske poslužujejo hrano do 75% med procesom učenja. Še zgleda direkt tako podoben nekak. To je zdaj naš testo in zdaj ga moramo zaviti v folijo. Evo, zavijem v folijo. To smo zdaj zabili in zdaj damo to za pol ure v hladilnik. Do zdaj se nam je verjetno že naša masa trdil skupaj. Da pogledamo, kaj se je zgodil z njemu. Zgleda v redu. In zdaj je naša naloga, da ga razvalamo in postavimo v posodo, kjer ga bomo spekli. Da ga lahko bolj nafilamo in naredimo naprej to pito. Ko smo vse naredili in obtežili, damo v pečico za pol ure, dokler se ne strdi in potem nafilamo našo pito do konca. No, v drugem delu bomo pa naredili še nadev za našo pito in najprej bomo mogli stresti malo te sladke smetane. Zato bomo uporabili mešalnik avtomatski. Gremo na drugi del, ki je sestavljen iz maskarpone in kremnega sira. Predtem pa smetano damo v posodo. No, v drugem delu zdaj bomo porabili kar vseh 500 gram maskarpone. Zdaj rabimo še kremni sir. Za potrebo uporabljamo Filadelfijo. Rabimo dve, skupaj 350 gram in ne 250. Kot predhodno mišljeno. Dobro, rabimo še half a cup of sugar. No in se vrnemo k našemu zahrbtnemu mešalniku. Dobro. Dej probi, če dobro, ta je masa. Pretty good. No, zdaj za drugi del bomo pa še dejanske limone uporabili. In mi smo dobili v zakotnem supermarketu največje limone v celi zahodnji Evropi. Za začetek bomo porabili narezati limone. Hvala. Pravkar užite limone so seveda polne vitaminov in mineralov, kar zelo dobro vpliva na našo kognicijo. Prav tako so polne s keratinom, ki poveča našo zmožnost pomnenja. In pa seveda so polne vitamina C, ki zelo izboljšuje našo naravno odpornost proti virusnim okužbam, ki bi seveda oteževale naše izobraževanje.
Zdaj ubijemo 5 jajc in upamo, da niso trdo kuhana. 5 jajc. Ovo za un sneg. Ja. And one cup of sugar. In to previskamo. To je. Kaj še zagnem? O, zdaj je tole bo pa live. In zdaj v tem koraku se premaknemo nad vodna kopil in kar nadaljujemo naš termalni postopek. Zdaj pa dodamo še želatino in pa limoni sok. In ko se mešanica zgosti, pa damo v hladilnik na hladno in počakamo, da se ohladi. Ko se testo dosti zapeče v pečici, ga lepo počas previdno zrevesnijo, vzamemo ven in ga bomo nesli na balkon, kjer se bo shladil. Potem, ko se testo shladi, vse kar moramo na začetku narediti, je vzeti špatulo. In lepo razporediti, ne namazati, razporediti lepo po hladnem testu. Potem, po 15 minutah, ko se ta masa malo strdi, nalijemo našo limonino jajčno želatino. Čim bolj probamo enakomerno pol razporediti. No, še za zadnjo zmes, ki moramo pripraviti, za topping našega peciva, potrebujemo 5 jajc in pa kapljico kisa. Jajca v našem receptu dovajajo oziroma priskrbijo vir cinka, ki pomagajo pri kognitivnih sposobnostih, kot so razmišljanje. Pomenijo se pa tudi za boljšo koncentracijo pri učenju. Ko zaključimo z ločevanjem beljaka od rumenjaka, tukaj imamo beljaka in navešati kanček kisa. In tako glede na to, na koncu pa še zmiksamo to mes, da bo bolj krošno za kito. Zdaj prije trenutek, gledalci in gledalke, ko pride najbolj zabaven del. Tega ne pobavite doma. Pita ni ravno najboljši obrok za zajtrk, je pa zajtrk najbolj pomemben obrok v dnevu za šolski uspeh in sta zelo tesno povezana en z drugim. Seveda je ta pita najboljša, vendar pa mogoče za sam študijski proces ni najbolj primeren vir vseh surovin, ki jih rabijo naši možgani. Študentje pa so mnenja, da so najboljše skupine hrane oreščki in sadje. In zdaj smo pripravljeni na učenje.